Dobrodošli v aplikaciji Elene App v okviru projekta Elders Learn English for Europe. Danes vam bomo povedali, kako uporabljati aplikacijo za učenje angleščine. Moje ime je Erasmus. Moje ime je Elene. To je glavni meni aplikacije. Od tu lahko dobite vse funkcije aplikacije Elene. Tukaj je meni lekcije. Na voljo imate več kot 30 različnih tem. Za vsako lekcijo so ustvarjeni videoposnetki, ki vam pomagajo pri učenju. Razvrščeni so po temah. To je PDF meni. PDF lekcije so ustvarjene in postavljene na platformo Moodle, kamor vas vabimo. To je pogovorno okno. Vsak pogovor ima besedilo in video. Ali imate težave s pomnjenjem besed? Pri tem vam bo pomagal razdelek besedišče. Poslušajte, berite in ponavljajte. Želite preizkusiti svoje znanje? Reši kviz. Ima banko vprašanj, kjer je za vsak kviz izžrebanih 5 vprašanj. Ko rešite kviz, boste takoj prejeli rezultat za določeno temo v zasebni lestvici. Začnimo se učiti.